Otroci so naše največje bogastvo. So sonca, ki nam zapolnjujejo dneve in noči. Ja. Kuhaš jim, jih hraniš, jih umivaš, se z njimi igraš, učiš, jih zabavaš. V bistvu, če tako pogledaš, bi se človek mogel pomnožiti, da bi bil lahko kos vsem njihovim željam. Ja, in prav to je storil naš stari znanec Jan Zupančič. 9-krat se je multipliciral. Drage gledalke, drage gledalce pred ekrani, dobrodošli v 4. delu Corona Festa, Cool Fest film. Corona Fest! Full-faced filma. Moje ime je Ana in tale je cljajoči se možak zraven mene je Vid. In v naslednje pol ure si boste pogledali nov paket film, ki so nastali v karanteni. Današnja tema je pobeg. Tisti fizični in tisti v glavah. Saj se še spomnite, 38. dan karantene. Ja, takrat je bil vsak razlog za izhod priložnost, ki je nisi smel zavreči. Razlog za pobeg ali priložnost za izhod? Jakob Ahlin ima 13 let in prihaja iz osnovne šole Bičovje v Ljubljani. Predstavil se nam bo s kratkim filmom, animiranim filmom o čakanju. In s tem, kako se potrpežljivo slej ko prej izplača. Na to pa sledi še animiran film 10-letne Mile iz Bruslja. Kaj se zgodi, ko junaki sklenejo, da bodo pobegnili? Je pobeg sploh mogoč? Koronavirus in so vsi otroci doma. Nimamo več časa za počitek. Ves čas se igrajo z nami. Nihče več ne hodi v šolo.
To je neznosno. Se strinjate? Seveda se strinjamo. Tako ne gre več naprej. Kaj bomo storili? Hej, imam idejo. Kaj pa, če bi pobegnili? Super ideja! To, to! Pa, pobegnijo! Koliko je stopnic do prostosti? To je misija nemogoče. Halo? Jaz grem. Kdor hoče, se mi lahko pridruži. Kdor noče, ni treba. Imam načrt. Po vrvi se bomo spustili po stopnicah. Vidva? Vidva bosta poskrbela za varnost. Pa pojdimo! Mua! Ha, je dolga pot dol. Brez skrbi, saj boš privezana na vrv. Pohitimo, prinesite vrv. Pohitite, privežite to vrv. Zrak je čist. Tole nas še čaka. Vežite vrv. Tokrat bo spust veliko daljši. Pasti, peskre, delajte se mrtvi. Nevarnosti še ni konec. Vila, pospravi igrače! Vse leži spet sred hodnika! Hitro pod plašč nevidnosti! Ja, že grem! Čutno. Joj, Flor, v težavah, rešit! Oh, merci beaucoup, c'est tellement gentil de ta part. Stari, jaz nič ne razumem, ampak mislim, da sem zaljubljen. Kam pa kam, druščina? Nikamor ne boste šli. Koronavirus, moj ljubčki, kar lepo nazaj domov. Mua-ha-ha-ha! Mua-ha-ha-ha! No, nauk zgodbe je, otroci, pospravljajte igrače. Sicer vas bo ujel ropavs raus. Ampak koronafest ne kaže samo najboljših karantenskih filmov naših vrlih karantancev, ampak je tudi zapis časa. Tako je. In tudi naslednja dva filma sta prikaz stanja duha dveh različnih razredov. Matija Leonardi iz Ljubljane je raziskal, kako je v času karantene bival njegov razred 8B. Maja Marusik z ekipo pa je na krizo pogledala z perspektive svojih sošolcev na umetniški gimnaziji Ljubljana.
Rad snimaj filme, saj... Saj... Rad snimam filme, saj lahko ustvarim svet, kot si ga zamislim. V času korone igram hokej na rolerjih, ker me spominja na pravi hokej. Rado rišem, ker so mi všeč živali. Sprehajam se s psička, ker je to dobro za telo in dušo. Rada se igram družabne igre s svojo družino, ker so dobri nasprotniki. Jaz imam rad risanje. Rišem pa zato, ker s tem sproščam svoje domišljije. Rada grem z Belo ven na sprehod, ker me to sprošča. Rada kuham, ker si tako krajšam čas. Rad berem, saj se branje nikoli ne naveličam. Živjo, jaz sem Julijan in rad gledam filme, ker sem že prebral vse svoje knjige. V času karantene se rada rola, ker zelo poslušam treninge. Rada treniram svojega psa, ker so v tem zelo dobra. Opero Carmen si med karanteno večkrat zavrtim, zato ker nasploh obožujem opere, še posebej pa točno to izvedbo, v kateri pojeta moja dva najljubša operna pevca, Elina Garanča in Roberto Alagna. Med karanteno najraje sprehajam svojega hišnega ljubljenčka. Rad imam svojo kožico Lulu, ker je zelo mehka. V času karantene se učim risati, ker imam zdaj veliko časa. Rad treniram judo, ker bi se rad naučil vsaj eno borilno veščino. Žeša šolci, upam, da ste zdravi, jaz sem. 16. aprila poselil v Ljubljana. Zdaj sem Ljubljančan. Adio! Rez! Gremo še enkrat. Na zemlji je nekaj narobe. Kaj? Kako? Zakaj? Ne vem zakaj, ne vem kako. Koronavirus. Koronavirus je za babice in dedke hud, ker so stari. In kaj? Zato, ker so stari. In potem. Kaj se lahko zgodi? Umrejo. Danes je prvi dan. Smo 14. marca. Ne da se mi več. Zdaj ba, aj ti. Nas je 6. Nima občutka za čas, ker sem že cel dan doma. Res se mi ne da več. In danes sem jaz pomivalec posode. Povišanja plač ministrom, zitvi gibanja na smrtno žrtvo. Tužene bolezni, zvedena so kot poskrbil za bolezni, evro, delodaj, Šel sem na en daljši sprehod po gozdu, malo sem se zluftal. Tak, karantenski dan bi jaz rekel. Zdravljica.
ko bo vsega tega konc mora za 3 mesece nazaj plačati. Kako pa ona to nazaj plača, če ni imela prihodka? Vpraši Počivalška. On to ve, on je minister za gospodarstvo. Se mi zdi izredno neprimerno in nesprejemljivo, glede na to, da je kriza. Ukrepi, ki se jih včer sprejeli, so premalo. Sploh za tvojo mami, ki nima prihodka zdaj zaradi... Nepremičnine, ki ne delajo. Zaradi osamitve naj mi je to potem. Kako? Zaradi korone. Kaj jaz mislim? Je tudi fujka umrli? Mhm. Snemaš ti te? Mhm. Se ti ljudi umrli. Kot grip bi jih več umre. Celo dneve sem dost na kampu. Dan se len dan. Šan dan v karanteni, ja? Za večino ljudi je karantena pomenila ogromno spremembo v njihovem življenju in delu. No, so pa tudi takšni, ki so jim življenje nikaj dosti spremenilo in so začeli z novimi izzivi. In v dokumentarnem portretu Tine Lagler bomo spoznali dva umetnika, slikarja Marka Šajna in oblikovalko Lučko Berlot. Tininemu filmu pa sledi še kratka intimna drama Luke Mavriča. In Luka v filmu raziskuje naš odnos do tistih, ki jih ne moremo doseči. Ali so lahko kljub temu del našega vsakdana? Moje ime je Lučka Berlot in ustvarjam pod imenom Lučka Bučka. Ukvarjam se predvsem z oblikovanjem unikatnih umetniških svetil in pa z oblikovanjem svetlobe ter grafičnim oblikovanjem. Sem Marko Šajn, slikar in grafični oblikovalec. Zaradi trenutne situacije je obseg mojega dela z računalnikom nekoliko zmanjšan, kar pa s pridom izkoriščam za umetniško ustvarjanje in preživljanje časa v naravi. V času karantene oziroma samoizolacije sem si zadala par projektov. Prvi izmed njih je bil renovacija mojega ateljeja oziroma delovnega prostora. Poleg tega pa sem si zadala še to, da sem preučila, kakšno svetlobo potrebujem za svoje delo in katere luči mi me bodo pri tem podprle, tako da sem res vesela, da je končno tudi ta kovačeva kobila podkovana. Počasi dokončujem projekte, ki sem jih začela že nekaj mesecev ali pa let nazaj in nikoli niso dosegli končne izvedbe. Med drugim snujem otroške nočne oziroma stenske lučke.
S punco živiva na podeželju in imava to srečo, da okrog naju tako rekoč ni žive duše. Drugače pa razen tega, da imam manj grafičnega oblikovanja za delati, se moji dnevi niso nič kaj spremenili, ker tako ali drugače delam od doma in sem vajen biti po več dni skupaj brez stika z ljudmi. Upam, da bomo iz te izkušnje vsi prišli močnejši in pametnejši. Mislim, da sedaj še toliko bolj cenimo medsebojne stike in želim si, da bi tudi, ko bo enkrat ta situacija spet nazaj normalna, še vedno spoštovali svoje prijatelje, svoje bližnje in se spomnili na tiste, ki so nam stali ob strani v teh težkih časih. Še prinaša je sigurno ta priložnost za razmislek, kam si sploh želim iti naprej, kam želim dajati poudarek in gotovo je to pač neka ta trajnostna naravnanost. Želim si ustvarjati produkte, ki so premišljeni, ki podpirajo ta trajnostni razvoj in sem vesela, da smo v bistvu vsi dobili mogoče priložnost za eno tako mini pauzo in ta razmislek. Res sem vesela, da se dogajajo projekti, kot je recimo ta Ustvarjamo v karanteni in pa tudi drugi projekti, druge pobude, ki prihajajo z vseh strani, priložnosti za povezovanja in dejstvo, da smo v bistvu vseeno skupaj, tudi če smo narazen. Zdi se mi zelo pomembno, da nekako mogoče vidimo, kako naša dejanja vplivajo na vse ostale, vse okrog nas in da vidimo, da smo res povezani, da so naše odločitve pomembne in da imajo vpliv na našo okolico. Za nami je četrti del festivala. Ampak že naslednjo soboto vas ob istem času na istem kraju čaka peti del korona filmov. Ki bodo, se razume, full fest. Da bo pa čakanje malo lažje, si bomo pa pogledali še kratki animiran film Melite Pavšič Levpuščak iz Tolmina. Film obdobje karantene naslika skozi otroške oči. Uživajte ob ogledu in se vidimo naslednji teden.
meni se da biti več v hiši. Jaz bi šel ven. Ne moreš jeti ven, kaj je koronavirus. Sej vem, ma to je tako brez veze. Če hreš ven, lahko spališ. Pa kaj? Dopiš triško. Kako veš? Če mama cel kup veče peperja kupila. Sigurno je triška. Pa bomo pa srali. Jaz bi šel v šolo. Doma jemeš manj domače naloge. Ja, ampak je bedno, če je mama namesto učiteljice. Pa še hrana je boljša v šoli. Mami ne zna kuhat. Enkrat, kadar sem bil bolan, sva z mami jedla grah iz pločevinke. Kaj res? Mene pa ta virus fajn, mi ni treba vrtec in me Marko ne more tepst. Fajn je tudi to, da lahko napihneva rokavice in nadive balone. Ma ne povej, mami. Ne bom. Resno mislim. Sej vem. Če kaj tata ne sme jeti na nohomet? Ker je prepovedano. Mama je rekla, teče potečen, ker ne more prčeti čohe, teha po nekem prčena. Če kaj je prepovedano prčeti čohe? Zato, ko je okrohlo kot koronavirus, ki ha kaže na televiziji. A še to? Tako če bi podajali drogo, jeden sesto. Ne smiješ ti podajati stvari, kapotle se moraš roko umiti, a ne razumeš? Kaj se bi pa ses uno ljužo pritiče? Tam je bi pa vsakeč oplala o vodi zake. Joj, si neumna, no. Bo mami povedala, kaj si rekla. Ne smeš je motiti, ker dela. Ne pa ne. Ja pa ja. Nekaj sem pravi v čopi in gledala ene slika na čelaniku. Lahko jih gleda za službo. Pa jih ne, ker so bile slike v čuha. Ojej, pa ne, da bo že spet pekla tiski se v kruh. Pa se smeldi. Jaz bi pa tako rada šla na obisk k bratrancem. Jaz tudi. Daj bomo šli lahko iščiče. Ma bi bilo res fajn, če bi se lahko videli. Pa če hreva? Prej ste bi povedala mami. Puteco, veš, kako je to daleč? Si s avtom smo takoj. Peš ni isto kot z avtom. Pa še ati pravi, da bojo hmali vojaki na ulici. Lahko naj ustrelijo. Ma kaj reš? A greva igrat kalte? Jaz bi ustrelil nasaj svojem lokom. Idiot. A črnega Petra? Ja, dejva. Lahko se pa mi dva igrava vojake. Okej, kauč je moje predvalo. Ma ne, jaz sem hotel kauč. Prvi. To ni fair. Ni.